Tako, dragi prijatelji kmetijstva, za ljubitelje dobroslovenskih kmetij gremo na kmetijo in seveda na podeželje v mesto v Ljubljani. Podeželje v mestu, tokrat na Pogačarjevem trgu v Ljubljani, v znamenju gremo na kmetijo. Najprej se seveda ustavimo tukajle v Ljubljani. Ja, vsekakor, Kmetijsko-gozdarska zbornica Slovenije že tradicionalno pripravlja prireditev Podeželje v mestu, letos že tretjič tukaj v Ljubljani, in današnja prireditev je posvečena turističnim kmetijam. Zato je tudi, če tem rečem, podnaslov prireditve Podeželje v mestu gremo na kmetijo. Ker pač to hočemo opozoriti, da kmetije imajo ne samo to, kar pridelajo ali pa izdelajo, ampak da imajo tudi določene dopolnilne dejavnosti. In ena od teh je turistična kmetija. Koliko kmetij se je udeležilo današnjega srečanja tu na Pogačarjevem trgu v Ljubljani? Vse skupaj je 45 kmetij, od tega je 6 kmetij takih, ki so specializirani tudi za turizem oziroma ponujajo v okviru svoje ponudbe tudi turizem, torej turistične kmetije. So pa tukaj prisotni kot vedno iz vse Slovenije, torej Primorska, Dolenjska, Štajerska, Gorenjska, da ne naštevam, da ne bom koga izpustil. Skratka, celotna ponudba, lahko rečem temu, dobrote slovenskih kmetij so zbrane danes v Ljubljani. Se pravi, dobrote, ki jih ponujajo na turističnih kmetijah, lahko zdajle spoznamo in okusimo tudi tukajle na podeželju v mestu. Seveda, to je tisto, ki privablja, torej tiste dobrote, ki jih oni imajo. Poleg tega pa ponujajo tudi svoje, kot temu reče, turistične zmogljivosti, torej možnost nastanitve, dodatnih, mogoče že tako zvan wellness, že nekatere kmetije ponujajo to wellness, dodatno jahanje, vse tisto, kar spada zraven k preživljanju prostega časa na kmetiji. Tudi glasba današnjih fantov je zelo živahna. Ja, seveda, to so nam, kot se reče, priskrbele turistične kmetije, da pokažejo, da je na kmetiji lahko tudi veselo. Ja. Seveda je živahna tudi kulturna plat dogajanja na podeželju v mestu. Žurerji zdaj zelo živahno igrajo, žurersko, tako rekoč. Prav tako pa se je predstavila tudi folklorna skupina. Vsekakor. Želeli smo prikazati in privabiti Ljubljančane oziroma obiskovalce Pogačarjevega trga, da imajo na podeželju se marsikaj dogaja in da je lahko veselo. In zato so žurerji žurajo sedaj, tako da se sliši. Folklorna skupina je pokazala del svojega bogatega znanja in tako da so ljudje z veseljem in prisluhnili in pogledali, kaj znajo in kaj zmorejo. Gremo naprej na predstavitve kmetij. Hvala. Za ljubitelje dobroslovenskih kmetij je tokrat podeželje v mestu v Ljubljani namenjeno številnim kmetijam, ki se predstavljajo svojo dejavnostjo. Med nami je tudi predsednik Združenja turističnih kmetij Slovenije. Dober dan želim najprej, gospod Tušar. Ja, dober dan tudi v mojem imenu in v imenu Združenja turističnih kmetij vas vse skupaj lepo pozdravljamo. In jaz pravim tako, če hočete doživeti prave počitnice, pojdite na kmetijo. Na kmetije, tam si dobrosrčni ljudje, dobra kulinarika, poskrbeli bojo za vas, da bomo za vas, da se boste dobro počutili in da boste šli zadovoljni domov. In na zadnje se boste pol še vračali. Kako ste, zdajle je mesec maj, čudovit mesec, topel mesec, zadovoljni z obiskom na turističnih kmetijah po raznih krajih Slovenije? Ja, seveda, to je zdaj v bistvu na različne kmetije imajo različne tipe gostov, ki na njih, ki jih tudi probajo skozi reklamo pridobiti. Recimo, mi imamo zdaj v maju mesecu imamo vrtece iz Ljubljane in v bistvu vsak teden imamo en vrtec, pol pa čez vikend so pa še drugi gosti, ki pridejo, tako da smo kar zadovoljni sezono do zdaj, ja. Nam lahko na kratko opišete tudi vaše akcije?
ki jih imate v okviru združenja? Ja, mi kot Združenje turističnih kmetij probamo čim več pravzaprav se obiskovati sejme doma, v tujini, in danes je tle en dan, ki je pravzaprav namenjen meščanom. Smo kmetije prišli k vam v mesto, da se vam predstavimo, da vam povemo, kje smo, da vi vidite naše zmogljivosti, naše dobrote, že tle pokusite in pač se po vaši presoji se odločite, ali boste prišli k nam ali pa ne. Kolikšen je delež slovenskih in kolikšen tujih obiskovalcev na naših turističnih kmetijah? Ja, tako kot jaz, tudi to je različno, ne. Tam, kjer je zimski turizem, je kar veliko tudi naših gostov, ne, smučanje pa to. Tam poletje pa na večina kmetij kar prevladujejo tujci, recimo, ne. Čeprav tudi naši so v porastu napram prejšnja leta. Tako da recimo zadnjič smo dobili podatka, smo imeli skupščino in nas z Ministrstva za gospodarstvo povedala, ki so dobili na uradu, statičnem uradu, ta podatek, da se nočitve na turističnih kmetijah zvišale za 12%. Lepo. To je kar dobro. Spodbuden podatek, a ne? Ja, kar spodbuden rezultat. No, kar tako naprej in hvala za ta prijeten pomenek. Hvala lepa tudi vam. Bizeljskega prihaja na podeželje v mestu v Ljubljani tudi turistična kmetija Balon. Vi se najbrž tudi danes v tem lepem majskem vremenu, dan pred 25. majem, počutite dobro? Ja, sigurno. Dokler je toplo, dokler je sonce, je vse super. Kako pa ste zadovoljni s prodajo? Kar v redu. In kaj vse ponujate? Ponujamo že tradicionalne naše salame, svinjsko jelenovo, za katero smo letos dobili bronasto medaljo na Ptuju oziroma priznanje, salamo z divjim prašičem in pa špehovko, za katero smo pa dobili zlato priznanje. Se pravi, da tudi uvajate kaj novega v vašo mesno linijo? Ja, špehovka je zadnji proizvod, s katerim smo začeli. Sicer ga tudi delamo že 2 leti, ampak na ocenjevanje mislim, da smo dali letos prvič. Zakaj pa se kupci najbolj zanimajo danes, recimo? Za salame. Jelenova salama je v Ljubljani kar najbolj aktualna. Nam lahko mož pove, da nimo, koliko prašičev vzrejate na vaši kmetiji? Ja, letno zredimo in zakolamo okrog 150 prašičev na leto. In jih predelate v vse? Predelamo večinoma vse v izdelke, mesne izdelke. Ja. Po zimi to večinoma delamo tudi, ne, in tudi predelujemo, poleti pa prodajamo bolj. Ob mesnih dobrotah pa imate tudi še marsikaj drugega, žganja pa vino. Večinoma vino, 6,5 hektarja imamo vinograda svoje lasti tudi. Ne? Žganje pa nekaj malo slivovke imamo tudi doma, pa beljamovke. Sorte vina? Šardonnay, zeleni savanec, pa večinoma rumenega muškata. To imamo predelamo suha, pol sladka, pa sladka vino. Kako pa ste zadovoljni z obiskom na kmetiji? Na kmetiji malo upada obisk. Čemu pripisujete to dejstvo? Verjetno v tej naši recesiji, ja, verjetno je vzrok to. Ljudje bi radi šli, kličejo, ampak ko ti postavljajo sami ceno, ne gre. Tujci? Vi ste tudi na meji s Hrvaško? Tudi Hrvatje se vračajo počasi nazaj, ker bizeljsko je bilo vedno znano, da so hodili hrvaški gosti k nam. Drugače pa od tujcev zaidejo takole z avtodomi, ko se vozijo po Sloveniji ali pa ko so v toplicah,
odidejo s toplic in si ogledajo okolico in poskusijo naše stvari. Kajti tudi vaša okolica je idilična, Je pravlična. pravlična, res imamo vse hribčke dolince, repnice, kot veste, in so še vedno aktualne. Kolesarske poti, peš poti, na Bizelskem jih imamo 5. In repnice lahko, kolikor vem, brez davka širite. Brez Brez davka. davka, brez da bi plačali davek za širitev, denimo. To ne vem, To, da si povečate površino, a ne da? to bi morali vprašati tiste, kateri imajo repnice. Mi je ravno nimamo, ne, ker nismo na takem terenu, ampak zakaj pa ne? Ker imate tudi bučno olje, me zanima, koliko buč pridelujete na kmetiji. To smo začeli v zadnjih 2-3 letih z manjšimi površinami in če se bo to dobro prijelo, bomo razširili. Bučno olje je odlično, Hvala. sem ga že pokusil. No, hvala. Dobro, še naprej uspešno prodajo vam želim in hvala lepa. Hvala. Bojana Markuža iz Studenca, torej iz Primorske, prihaja na podeželje v mesto, tudi vsa razposajena in dobrovoljna. Najbrž ste tudi zadovoljni s prodajo svojih mlečnih izdelkov. Ja, seveda, ljudi pač so spoznali naše izdelke, bili smo tudi tukaj pred 2 tedni, ko je bilo tako podeželje v mestu in se vračajo, tako da seveda smo zadovoljni. Nam lahko na kratko opišete kmetijo? Kmetija Žgajnar je, kot ste že povedali, v Studencu pri Postojni. Imamo krave, pa imamo prašiče zdaj tudi, imamo domačo izdelavo mlečnih izdelkov raznih, tako da imamo od mleka do jogurtov, sire za žar, mlade sire, zorjene sire z raznimi dodatkami, pa še mesne izdelke smo se lotili, pa tudi zdaj imamo mesno predelavo. Koliko krav molzete? Ja, jih je že pesanih 400. Aha. Tako da To je je ogromno. kar, ja. Tako da molzi se jih 2krat na dan, kot vse verjetno zjutraj pa In zvečer. koliko mleka namolzete na dan? To pa bi bilo kar okrog 3000 litrov. Ga tudi oddajate v kakšno Ja, nekaj se še mlekarno? oddaja, tako da drugo pa gre vse v domačo predelavo za izdelke, za prodajo seveda. Kako dolgo zorite sire? Različno, siri so zorjeni, nekateri so še čist sveži, tako da gre v bistvu takoj samo v vakuumsko pakiranje pa v prodajo, druge pa se zorijo od 3 mesecev do 8, pa tudi nekatere do 18 mesecev, kar je v bistvu že kot en parmezan star. Vidim, da imajo nekateri siri tudi dodatke. Ja. Kakšne vse? Ojej, zdaj, če bi morala jih vse naštevati, bi lahko bili tle kar nekaj časa. Najbolj te glavni so pa poper, kakšni orehi, pikantna paprika, pole so pa začimbe, kot so drobnjak, peteršilj, timjan, rožmarin. Smo se začeli zdaj tudi s kakšnimi taki bolj eksotičnimi, so mehiške začimbe, tako da res jih je polno in tudi zmeraj pač dodajamo in nekaj novega poskušamo. Tule imate tudi sirotko. Ja. Sirotka je v bistvu ostane po izdelavi sira. Zelo je zdrava, v bistvu za pitje, za beljakovin ima polno. Tako da in iz te sirotke mi pole delamo našo skuto, tako da jo ne delamo iz mleka, ampak iz sirotke. To pomeni, da naša skuta je albuminska ali pa sirarska skuta, je sladkega okusa, ni kisla kot ponovadi, ne da bi bila dodan sladkor, ampak je bolj sladkega, bolj nežnega okusa, kot so ostale skute. Ste velikokrat na podeželju v mestu v Ljubljani? Jaz osebno drugič, smo bili pa večkrat že, ja. Tako da kadar se da, se seveda udeležimo tudi te prireditve. Prihajate prodajati tudi v druge kraje? Ja, v bistvu prodajamo, smo tudi na obali lokalizirani, tako da imamo tam nekaj prodajnih punktov, Goriška, Kras, v Ljubljani smo povabljeni tudi, kakšen bo tu v BTC ali pa v Supernovo, tako da pa seveda na tržnicah, sejmih, pa take Najbrž pa lahko prireditve. kupci pridejo tudi k vam na dom. Seveda, vsekakor, lahko pridejo seveda pogledati tudi našo kmetijo in vidijo res, da so vsi izdelki pač doma izdelani. Bojana, hvala lepa. Sta prijetni klepet. Malenkost.
Turistična kmetija pri Filetu prihaja iz Brkinov, iz vasi Slope. Pri vas pa se ukvarjate predvsem s pridelavo žganj. Kakšnih vse? Točno tako, kot ste povedali, prihajam z Brkinov, z vasi Slope, z turistične kmetije pri Filetu. Mi smo ena prvih turističnih kmetij, ki smo zaorali ledino na naših brkinskem področju. Imamo konje, jahalne konje, lipicance, se s konji ukvarjamo. Koliko konj? Imamo 4 konje, imamo zdaj trenutno zelo famozno zgubljeno, najdeno kobilo, ki je kar obšla celo Slovenijo, te novice. Imamo nastanitvene kapacitete, 2 apartmana, 5 sob, 20 ležišč skupno, nudimo hrano, predvsem domačo in razne še ostale domače stvari. Imamo ovce, konje, prašiče, kokoši. Pravi celostna ponudba za ja, dosta. Imamo celostno ponudbo za dosta in ukvarjamo se pa, kot vidite, se žganji in imamo dopolnilno dejavnost tudi žganje kuho. Imam kar par paradnih žganj v Sloveniji, lahko rečem, to je kraški brinjevc in brkinski slivec, ki imata geografsko zaščito. Sta certificirana, za oba dva imam znake kakovosti z dobrot slovenskih kmetij na Ptuju. Tudi z letošnjega, ne? Z letošnjega tudi. Kar je pa novost je pa tale rožičevo žganje. To sem naredil takoj, ker sem pač ljubitelj žganja kuhe, sem se odločil, da naredim nekaj novega. In naredil sem nadgradnjo med ponudbo destilatov, to je to rožičevo žganje. Rožiči prihaja iz Drvenika, iz Dalmacije. In zakaj prav rožič? Ja, zakaj? Ja. Ko sem bil majhen, je mama prinesla, ki mi živimo 20 km od Trsta, prinesla za Božič, za Viljo Božično ali pa za Miklavža, prinesla pa na 4 rožiče, eno pomarančo, en mandarin pa na 5 pištačev in to je bilo veselje v hiši, da nas ga ni. No in tako sem spolj razmišljal in ko mi je en prijatelj iz drogerija rekel, da ima te karube, rožiče sem rekel pripelje. Koliko rožičev pa potrebujete za, ne vem, za liter žganja? Za liter žganja treba kar 25 kg rožičev. Dosti več kot brinja, na primer. Je pa zelo zahtevna zadeva za pridobiti ta destilat, ampak to je, če človek ima veselje, ima veselje. No, žganje pa ima zagotovo tudi svoj vrsten okus. Ima svoj vrsten okus, zelo je ni še dosti prepoznavan med ljudmi, ampak kdor ga proba, je pa zelo navdušen nad kvaliteto. Na Dunaj mi je že šel, tako da jaz sem ljubitelj žganja kuhe, nisem pa ljubitelj fuzbola. Nekdo gre na nogometno tekmo v Maribor, letos bo šel v Brazilijo, to mene ne zanima, zanima me druge stvari. In zato smo tudi danes v sklopu Združenja turističnih kmetij, danes tukaj imamo to ponudbo, da se pač reklamiramo združenje, pa samka posameznika, jaz trenutno sebe, turistično kmetijo, skozi proizvode in če pogledamo, kako predstavljamo svojo lastno kmetijo, vse skozi delo. Koliko žgan pa pridelate na leto? Zavisi od leta, zavisi kakšne so letne. Lansko leto konkretno bilo to malo več, letos bo manj, ker je pozeba pobrala. Kako okvirno? Letno, okvirno, ne bi znal vam povedati. Koliko okvirno liter, koliko je slivka, koliko je brinjevca, koliko je rožičevca. Je pa stvar v tem, da zdaj bomo kar... Gre za 1000 litrov ali več? Ne, kje pa. To je mogoče tam vsega skupaj 400 litrov, če je bilo. Je pa zdaj stvar v tem, da bomo morali za skoraj vsak liter točno napisati, ker smo trošarinski zavezanci in tukaj nas je država stisnila malo v kraj, ampak jaz pravim tako, Bogu, kar je Božjega, cesarju, kar je cesarjevega, meni pa tisto, kar ostane, ostalo pa bo sigurno. Imate pa zelo lično embalažo. Ja, embalažo imamo zelo lično, etikete, ko smo pred leti se odločili tale društvo Brinjevca pa Slivovca, smo torej izbrali posebno embalažo, kajti to so posebni destilati in tudi oblikovalce zelo potrudil
če pogledamo Brinjevc, pa Slivovc, pa tudi Rožičevc, isto oblikovalc, flaše tudi. Tako da smo tudi po tej embalaži zelo prepoznavni. Če pogledamo samo tole flašo od Rožiča, kar sem bi rekel, kaj to govoriš, kaj se s tem hvališ, ampak žal lahko, ker je to moje. Tale flaša predstavlja rok, ker je to Rožič, in jadro, ker je to iz morja. Ne? Je pa flaša zelo draga, domiselna. Na to flašo gre lahko leva ali pa desna nalepka, ne more iti ena na obe strani. Tako so take stvari, ne, tako delamo. Brinjevc tudi. Zdaj sem pred kratkim v Srbiji in profesor dr. Nikičević, je tudi prijatelj od našega profesora Hribarja, je izdal knjigo. To je dejansko učbenik, kateri se je čakal 50 let na to, tako on pravi se, to je stvar na 1000 strani. Noter vse mogoče šnopsi, destilati, postopki, vse živo in med ostalim se najde notri tudi kraški Brinjevc. Edini proizvod iz Slovenije. Kajti, takšne steklenice lahko naposled, potem ko žganje popijemo, uporabimo tudi za vazo, za rožice. Tudi se porabi za naprej. No, tale brkinski slivovc tudi je tudi zelo lepa. Za tale slivovc moj sem pred 3 leti dobil na Novosadskem sejmu veliko zlato medaljo. Med 182 vzorci sem bil prvi. To je tudi velik ponos. Čestitke. Hvala, hvala. To je tako. No in tudi v prihodnje vse dobro in hvala lepa za ta pogovorček. Upam, da hvala tudi vam. Pa, sem rekel, bi treba kaj več spiti, da se umirijo roke, ne da sem še opolne roka trese. Hvala lepa. Ni za kaj, hvala tebi. Pa je na podeželju v mestu tudi gospod Vrabec. Se pravi, prihajate iz Primorske in nas razvajate z opojnimi dobrotami. S kakšnimi vse? Ja, doma smo s Pliskavca, kot ste že omenili, Kraška vasica. Pri Dutovljah? Pri Dutovljah, tako je, ja. V vasi smo precej aktivni. Imamo pa, kot si Krašovci, ponos s teranom. Mi ponujamo tudi Cabernet Sauvignon, Malvazijo, Vitovsko grganjo, to je od vin, pa nekaj žganih pijač, likerje. To je to. Na koliko hektarjih pridelujete teran? Ja, vinograda imamo 7 hektarjev, cirka 30 000 trt. Od tega je 70% cirka rdečih sort, se pravi terana pa Cabernet Sauvignona, ostalo so pa bele. Vitovska grganja, Malvazija, Sivi Pinot, Chardonnay. Kako pa je s prodajo? Prihajajo kupci tudi k vam na dom ali? Tudi na domu se prodaja. Prodajate kje v trgovskih centrih? V trgovskih centrih nekaj vinotočev pa gostilen. Tako no, povsod se trudimo, povsod probamo kaj prodati, brez prodaje ne gre, ne? No, vi imate tudi vrsto likerjev. Tudi, ja. Tudi med likerje imamo borovnice, teranov liker seveda. Teranov liker, žajbelj, orehovec, vinjak, staram v hrastovih sodih, kar 10-15 let, to je stara zadeva, to je od žganih pijač. Se pravi, da na vašo kmetijo sprejmete tudi kakšne skupine? Tudi skupino za degustacijo, ja, nimamo pa kmečkega turizma ali kaj tako. Imamo, za degustacijo je pa prostor pripravljen. Koliko ljudi vas skrbi za delo in prodajo in vse skupaj? Družina. Vse skupaj delamo v družini, bi rekel, v okviru družine, pa prijateljev. Lepo, kar tako naprej, hvala. Prosim. No in zdaj je v meni gospod Obranovič iz čebelarstva Maja. Nam lahko pišete najprej, kako ste zdaj začeli letošnjo čebelarsko sezono? Letošnja čebelarska sezona se je v bistvu začela prav lepo, ker je bilo že spomladi oziroma še po zimcu se lepi dnevi nadaljevali celo do marca.
potem je bilo pa vreme se je spremenilo, tako da čebelje družine so se le s težavo razvijale in brez dodatnega hranjenja ne bi preživele do konca maja. Tako da smo čebelarji po celi Sloveniji prav razočarani nad letošnjo spomladjo, kar se narave tiče. Drugače čebelje družine so močne, nimajo pa kaj nabirati, ker je suša res suša na sadnem drevju, na javorjah, na akaciji neznosne, tako da čebele ne nabirajo niti za svoj obstoj. Kljub vsemu pa vam dobrega medu ne zmanjka. Ne, dobrega medu nam zaenkrat še ni zmanjkalo, ker čebelarimo na področju, kjer se prideluje kočevski gozdni med, ob reki Kolpi v Kostelu imamo svoj čebelnjak in smo na čebele, ki so preživele zimo, ponosni, da lahko sedaj z našo pomočjo delajo naprej svojo zgodovino. Koliko panjev imate ali čebeljih družin? Čebelarstvo ima večina po 40 panjev, čez leto imamo mogoče po enih 5-6 družin več, s tem, da zagotovimo za naslednje leto, da ne bi nam zmanjkalo čebeljih družin spomladi, kjera propade. Drugače pa čebelarimo tu s 40 do 45 čebeljimi družinami. Pa vrste medu? Vrste medu so na Kočevskem kar bogate. Od spomladi javorja, potem že imamo zgodaj spomladi tudi v Kostelu je dovolj resa, tako da se čebelje družine razvijajo. Potem imamo gozdni med za javorjem. Nasledi, če je lepo vreme oziroma ugodno vreme, če je dovolj vlage, se razvijajo tudi vši na smreke, da dobimo smrekomed. Potem je na vrsti lipa, ker v okolici Kočevja so velika pasišča lipe. Tu dobimo lipomed in na koncu sezone, če je tudi vreme ugodno in se vse izteče, je še hojin med. Prav tako vam ne manjka propolisa, pa različnih... Ne, cvetni prah pobiramo na nekaterih panjih skozi celo leto, tako da zagotavljamo cvetni prah za lastno uporabo, iz katerega pridelujemo medovital, to je mešanca cvetnega praha, matičnega mlečka in propolisa, mešanega skupaj z gozdnim medom. Ste zadovoljni danes s prodajo na podeželju v mestu? Ja, lepo Kmetijsko-gozdarski zbornici se zahvaljujem za tako lepo prireditev ponovno, ker se udejstvujemo se pač, če je le možno, če pridemo na vrsto vsake prireditve. Tako da je tudi prodaja finančno je kar takole, bi rekel, kar zadovoljiva. Hvala lepa. Ja, prosim. Andrej Murko ima še zmeraj seveda izkušnje s kuhanjem, s kulinariko. Najprej dober dan želim. Lep pozdrav, živijo. Kako se počutite na podeželju v mestu v Ljubljani? Super, Ljubljana je zakon, mislim, ful dober, da mi je všeč ta stil, da se v mesto pripelje podeželje. In to tudi danes probamo, se pravi, mi tu delamo klasično, se pravi, tenstan krompir, tako so ga včasih stare mame delale, čeprav smo z Gorenjske, ne šparamo. In kakšna je vaša skrivnost pri pripravi tegale krompirja? Se pravi, najprej čebulo zelo dobro prepražiti, potem pa mi damo zaseko noter, pa ocvirke, pa svinjska mast. Tako, kot je bilo včasih domače, fajn močen okus, da pa to je to. Sol in še kakšna začimba? Sol in to je to. Malo poprčka, da mi je še, da malo pojača in to je to. Hvala lepa, Andrej. Malenkost.